Vrhunsko razvajanje na vseh nivojih in za vse čute. Ne le za golfiste, ampak tudi za tiste, ki se vračate z izletov in tiste, ki vas mamijo toskanska kuhinja, okusi Provence s pridihom Mediterana ali nostalgična babičina kuhinja. Restauracija Evergreen Caval Group, kulinarična hiša presežkov v dizajnu, ponudbi in kvaliteti.